Dežela Gradišč, mistična dežela naših daljnih prednikov, leži na gričih vzdolž Istre in Krasa. V ostankih teh najstarejših monumentalnih stavb na Krasu in v Istri je med raztresenimi kamni veliko zgodb in skrivnosti. Pred 4000 leti v bronasti in železni dobi so gradovi ali utrdbe oblikovali kulturo utrdb z mogočnimi suhozidi, postavljenimi okoli naselij. Prebivalci Gradišč so čutili utrip narave, poznali so njene cikle, imena rastlin pa so nekatere izmed najstarejših besed. Za preživetje človeka, za zdravilne in duhovne namene so bile rastline nepogrešljivi spremljevalci ljudi v prazgodovini. Tako kot kamniti temelji, ki so ostali za utrdbami, nas tudi divje rastline povezujejo z našimi predniki, ki so živeli v njih. Odpirajo nam vrata v preteklost, ker so rastline kontinuiteta, ki prebivalce utrdb povezujejo z nami 4000 let kasneje. Gradišča so bila visoko na strateških obrambnih mestih, odkoder so lahko s pomočjo posebnih obrambnih stolpov nadzirala pokrajino. Za gradišča so značilni zidovi, široki od 5 do 10 metrov in več kot 100 metrov dolge krožne suhozidne stene. V enem izmed naselij je bilo več utrdb. Notranje obzidje je delilo bivalne, gospodarske in obredne prostore ter domove različnih družin in družbenih slojev. Utrdbe so nadzorovale polja, pašnike in gozdove ter področja za rudarstvo in proizvodnjo ter prostore duhovnega pomena. Na mejah vidnega prostora so prebivalci Gradišč postavili svoje pokopališča, nasipe za kladi in obredne nasipe. Gradišča so bila načrtovana za večnost. Njihova gradnja in preoblikovanje divjine v obdelano pokrajino naj bi krotilo čas in smrt, ker so bila namenjena tako prednikom kot potomcem, v čemer so do neke mere uspeli. Gradišča so bila namreč na dobrih strateških položajih, preživela so tudi obdobje antike. Te trdnjave so bile tako trdno zgrajene, da so se nekateri izmed njih skozi stoletja spreminjala in postajala mesta, kjer ljudje živijo še danes. Prazgodovinsko naselje je nekoč pokrivalo celoten zgornji del hriba Štanjel, ki stoji na robu Kraške planote in tako obvladovalo večji del Komenskega Krasa. Njegove korenine segajo v bronasto dobo, danes pa ostajajo 200 metrov dolge ruševine obzidja kot edini ostanek prazgodovinskega naselja. Danes Gradišče imenujemo le ozko planoto severno pod vrhom Uspetine, sam vrh pa je poimenovan po ohranjenem stolpu – Glednica. Toda ta prazgodovinska naselbina se je precej spremenila. In če bi zidovi lahko govorili, bi pripovedovali o suhozidnih stavbah iz železne dobe in o Rimljanih, ki so se tukaj naselili, ter o stolpu, ki je stal na vrhu Spetine in nadzoroval Vipavsko dolino. Ti zidovi so gledali na pomembne rimske ceste, ki so peljale do Ljubljane in Apeninskega polotoka ter vse do Panonije. Skrivnost, ki jo zidovi ljubosumno čuvajo, je povezana prav stolpom, ki ponosno stoji na vrhu hriba. Ali je to morda preostanek srednjeveškega gradu? Bogata narava okoli Štanjela s pašniki in gozdovi, kjer so lovili divjad, je omogočala življenje prebivalcem tega gradišča. Rastlino primorskega in planinskega šetraja so kot čaj uporabljali v zdravilne namene.
V železni dobi prežijo Rimljani. Žele prevlast nad nama. Stalno nas napadaju, nemilosrdni su. Uzdajemo se u svoje ratnike, u svoju vojsku. Ne bi se to baš moglo nazvati vojskom. Svi dječaci u obredu inicijacije kada postaju muškarci dobiju koplje. Njihova je zadaća da budu zaštitnici. No, oni su zapravo ribari, pastiri, trgovci. Nisu oni ratnici. U zgodni bronasti dobi su se tehnike bojevanja spremenile s pojavom meča. Meči niso bili kovani v Istri ali na Krasu. Na to področje so prišli s trgovino, kot darila ali kot vojni plen v bojih proti drugim narodom. Bodalo je orožje izdelano za ubijanje ljudi, za boj od blizu, ker so se bojevali prsa ob prsa. Od vode preživjelog ratnika kao roba u selo. Priče će se priče i spredati legende o ratovima, razbojništvima i slavi kaštelira. A žrtve su padle na obeh stranih. V grobove polagajo nagrobne predmete. V bronasti dobi je bil pokop skeleten in orožje je bilo položeno v grob poleg pokojnika. V železni dobi so v grobove postavljali še osebni pribor in nakit. Utrdba Vela Ozida, visoko nad Kvarnerjem, je svojo zgodbo zelo dobro skrivala v impozantnem krožnem kupu kamenja, o sebi nam razkriva zelo malo, toda vemo, da je bila opazovalnica z ognjiščem. Vela Ozida je imela funkcijo svetilnika. Obkroža jo rodovitna zemlja, polna travnikov, oljčnih nasadov, zelenjavnih vrtov in vinogradov. Pogled ji sega vse od Martinovega brega proti Brseču in Moščenicam. Zaradi svoje lege je bila pomembna komunikacijska točka.
Poročne zveze so bile zelo preproste. Bilo je dovolj začeti sobivanje z ljubljeno osebo. Poročne slovesnosti so imeli le člani višjega razreda, njihova zveza pa je bila zelo pomembna. To, što se volimo, nije dovoljna težina. Želim povedati, da so se s poročno zvezo prenašale ideje in jeziki in se ustvarjale priložnosti za trgovanje na daljavo. Pa ne pametuj. Danas imam dvoje djece i živim sa suprugom i njegovim roditeljima. Manje više, sve moje prijateljice danas tako žive. Ha, tu kod nas je jako živo, jer u Kaštelirima većina stanovnika ima manje od 15 godina, pa zato nema puno igre, ha, i djeca moraju raditi. Oblast je bila razdeljena. Odločitve so se sprejemale v naseljih s soglasjem poglavarjev rodov ali skupin starešin, ki so imele začasno oblast. Odrasli moški so vodili skupnost, v katerem je bil poglavar, če je obstajal, le prvi med enakimi. Obredi so bili izjemno pomembni za skupnost. Posodje, nakit in osebni pribor ali le njihovi delci so bili obredno darovani v velikih količinah. Darovani so bogovom ali duhovom prednikov. Prebivalci Kaštelirjev so verjeli, da z obredi ohranjujejo mir in red v nebesih in na zemlji. Gradišče Korte je eno izmed največjih prazgodovinskih naselij. To monumentalno naselje je bilo nekoč glavno mesto, samo središče širšega ozemlja. Ta 5000 let stara utrdba je razdeljena na Akropolo, glavno mesto in spodnje mesto. Akropolo so naseljevali pomembni člani skupnosti. Gradišče je povezano z manjšimi utrdbami, stražarnicami med morjem in notranjostjo, njegov vzhodni del je omejen s kamnitim obrambnim nasipom. S takšnim nasipom je omejena tudi Akropola. Pod Akropolo so se nahajali hlevi za živali, kot tudi zemlja za obdelovanje vinogradov in polj. Thank you.
Utrdbe so bile skoraj samostojne, toda obstajala je potreba po trgovanju. Pred 4000 leti je evropski kontinent povezovala prav trgovina. Istra in Kras sta imela pri tem pomemben položaj. Povezovala sta poti od Panonskega in Karpatskega do srednjeevropskega in vzhodnega alpskega prostora ter širšega srednjeevropskega in mediteranskega prostora. Trgovanje nadaljavo se je odvijalo z osnovnim in prestižnim blagom, bakrom, kositrom, bronom, kvarcem, zlatom, srebrom, jantarjem, soljo in vinom. Nabrala sam malo više lješnjaka i kupina, pa ću to danas trampiti. Voljela bih si nabaviti malo sira. Udro na setu od sunčanice. Interesi med kontinentalnimi in mediteranskimi naselji so bili nedvomno vzajemni. Lokalne elite so imele nadzor nad prestižnim blagom. Dobrodošli, Peloponeški trgovče. Velika nam je čast što vas možemo primiti u našem kašteliru. Stranog trgovca treba ugostiti i zadiviti raskošem i bogatstvom. Danas se jede hrana koja se stvarno jako rijetko jede. Mislim da ja ovo nikad nisam ni vidjela. To je vino. Ti si neki pametnjaković. Zaradi tega su me poklicali da bi pripovedovao. Dobro, dobro, samo ti pričaj, idem ja probati to. Vino. Ob takšnih priložnostih se je jedla hrana, ki jo je bilo težko vzgojiti ali ujeti. Na mizi je bilo sadje iz vzhodnega Mediterana in bližnjega vzhoda. Kaštelani so svojo gostoljubnost pokazali s svojo velikodušnostjo. Najpomembnejša od vsega pa je bila moč. V deželi Gradišč je bila prehrana pogosto odvisna od gozda in lova. Lovili so zajce in ptice, celo kače, nabirali jerebičja jajca. Nabirali so školjke in polže, žuželke in žabe. Gost je ponujal tudi obilje plodov. Nabirali so fige, orehe, lešnike in različno jagodičevje. Gost ni služil le za prehrano, temveč tudi za ogrevanje ter za gradnjo hiš, ki so bile pogosto zgrajene iz hrastovega lesa.
Vrba je bila pomembno drevo, z njo so hranili živino, pletli košare, njeno lubje pa so uporabljali v medicini. Vzgajali so koze in ovce, ter v manjši meri tudi govedo, ki je bilo pomemben del življenja v gradiščih. Z njim so si pomagali pri prevozu dobrin za prodajo, pa tudi za obdelovanje zemlje s plugom. Ovce pa so dajale mleko, sir, maslo in volno. Veliko domačih živali so zaklali pred zimo, ker zanje ni bilo dovolj prostora v hlevih. Meso so skladiščili s soljenjem in dimljenjem. Gojenje žit in živine je zagotavljalo vir hrane. Na ta način je raslo število prebivalcev v Kaštelirjih. Zaradi tatvin živine je gradnja utrjenih ograj postajala vse bolj pomembna. Ne zaboravi ljekovito bilje. Bez njega nikako ne bismo mogli. Resno? Recepti za ljekove se prenose s koljena na koljeno. Jela daje sirup protiv kašlja. Listom kupusa izločimo gnoj. Pelin je dobar lijek za želudac, a česan za glavobolju. Smilje, divlji radić, artičoka, crna bazga. Mogla bih polomiti vazu i donirati bogovima poklon da im zahvalim za svo to zdravlje. Mogočna narava Čičarije je skrila svojo daljno zgodovino. Temelji gradišča Rašpor so prekriti z zimzelenim gozdom in še vedno ljubosumno čuvajo skrivnosti življenja njegovih prazgodovinskih prebivalcev. Sledi preteklosti so zapletene v korenine borovcev in ruševine srednjeveškega gradu. Pred tisoč leti, v frankovskem obdobju, je bil Rašpor zaradi svojega strateškega položaja imenovan ključ Istre. V 13. stoletju pa je postal sedež kapitana vojaškega poveljstva, s pomočjo katerega so Benečani zagotavljali varnost Istre. 200 let pozneje, ko so beneškega rektorja preselili in je Rašpor ostal na milost in nemilost naravnim elementom, pa je narava začela svojo vladavino.
Dežela Gradišč je skrivnostna dežela, ki je z mrežo suhozidov svoj obstoj raztegnila skozi 4000 let in zagotovila vezi, ki nas danes povezujejo z našimi predniki. Morda ne vemo veliko o njihovem življenju, vemo pa, da so iz narave jemali vse, kar jim je ponujala, in da so jih rastline spremljale v vsakdanjem življenju. Čeprav se je med tisočletji v življenju ljudi vse spremenilo, je nekaj ostalo isto. Rastlinstvo in ruševine obzidij, ki pokrivajo Kras in Istro. Dežela Gradišč.